Gledate oddajo Klepet ob kavi. Zgodilo se je že kar nekaj let nazaj. In sicer nekje na Hrvaškem s prijateljico sva šla v vodo, v morje do kolena. Sva se prijeli za roko in mečkeno meditirali. Nič kaj posebne tehnike ali karkoli. Namen pa je bil, da prikličeva delfina. Potem pa greva v vodo, zaplava in čez 10 minut se zares pridruži. Delfin, ki je z nama plaval, pa vsaj kakšnih 45 minut. To je ena izmed najmočnejših, najbolj intenzivnih izkušenj v mojem življenju. In, a sva ga res priklicali? A je to sploh res možno? Takrat se je namreč zgodilo nekaj tako nenavadnega. Kaj pa, če je bilo samo naključje? Danes bomo govorili o delfinih. In v moji družbi je, kako sem hvaležna, da je tukaj, Marko Pogačnik, UNESCO umetnik za mir. Pozdravljeni, dobrodošli. Hvala za povabilo. Ta moja izkušnja, o kateri sem govorila, je bilo naključje ali se dejansko to da? Ker jaz se vsa leta sprašujem, kako nam je to uspelo, kar zgodilo se je. Je to možno? Je možno, zato ker delfini imajo neko posebno inteligenco, tako da je omrežena nekak, okrog zemlje je nekakšno omrežje te zavesti in zaradi tega je mogoče, da so delfini opazili, ali da v tem primeru je bil en delfin, ne? Da je začutil in je bil že tam. To je neverjetno, kako so povezani med sabo. Povezani dejansko med sabo. Kako mi egoistično zmeraj gledamo, ne, kako so povezani s človeštvom pa z nami, ampak kakšno povezavo imajo s planetom Zemlja dejansko? Ja, jaz mislim, da delfini in kiti tudi spadajo v to skupino, da so podobno kot človeški rod, da jih je Zemlja povabila, da se pridružijo njeni evoluciji. Torej, Zemlja je nekako ustvarila določene svetove, oziroma možnost ustvariti določene svetove in s tem omogočiti nekim, recimo, kozmičnim evolucijam. Tudi mi prihajamo iz zvezdnega prostora, ne? Tako kot oni. Omogočiti, da se lahko utelesijo, najde način, kako utelesi. Tako da del svoje evolucije potem preživi na Zemlji, v okviru, recimo v tem primeru, je ponudila telo rib. Ribe so razvile eno obliko telesa, kot v primeru človeka, recimo opice. Ne, primati so razvile eno tako visoko obliko živalskega telesa, da smo lahko potem mi to telo razvijali naprej. In podobno so delfini in kiti razvijali to ribje telo tako daleč, da se lahko polno v njem inkarnirajo. Samo seveda oni v zvezi z vodo, mi pa v zvezi s suhim tlemi. Kakšen vpliv imajo delfini na človeka? Zaradi tega, ker poznamo, po svetu imamo različne centre, kjer jih imajo sicer v bazenih in jih otroci s posebnimi potrebami, z kakšnimi težavami, izzivi, takimi in drugačnimi fizičnimi, psihičnimi, gredo v stik z njimi in imajo krasne, odlične rezultate. Pa tudi sicer poznamo ogromno ljudi, recimo potapljačev, ki so bolj take slabe volje, ampak če srečajo delfina, pridejo zmeri vsi blaženi. Se pravi, nek efekt delfini imajo na človeka, ali kako? Ja, jaz mislim, da smo dve vzporedni evoluciji in idealno bi se lahko med seboj podpirali. Oni so se razvili v eno smer, mi v drugo smer, ampak smo pa komplementarni. Mi, kot ste zdaj omenila, se to da tako rekoč uporabljati za zdravljenje, tako. Ampak mislim, da v bodočnosti bo še bolj pomembna ta nivo zavesti, torej njihova posebna inteligenca bo nam pomagala, da mi tudi prebudimo to visoko stopno inteligence, ki pravzaprav je v nas, ampak smo malo pozabili, smo zgubili stik pravzaprav s tem, kar mi kot človeški rod v resnici smo. In mislim, da bi tukaj
bila res največja pomoč, oziroma jaz tudi sam tudi doživljam, recimo, ko pripravljam kakšno knjigo, če sem pri tem na morju, zimo, da se tudi delfini pojavijo na horizontu. V tistem trenutku, ko sem malo zgubljen, ko iščem neko pot in v tistem trenutku sem tak, je že tako večkrat se mi to zgodil. Ja, in najdem tam, kjer sem zgubil stik, recimo nit, svojo mislijo, se v trenutku je kot en kvantni preskok na neko drugo raven in začnem misliti na drugačen način. Wow. In to je velik dar. Mislim, to so majhni detajli, ampak v bodočnosti mislim, da bo to še bolj razvito. V nadaljevanju bomo tudi pokazali eno vajo za preklic te zavesti ali kakorkoli že. Omenili ste, da oni imajo v bistvu neko povezavo, ki je čez cel planet, pa tak naprej, ne? Da so povezani med sabo, da začutijo, da so zelo dojemljivi za te vibracije, frekvence, pa tak naprej. Se pravi, so bolj razviti kot človek, ker mi kot organizem na Zemlji ne delamo ravno tako, da sodelujemo in da delujemo kot eno. Ne, mislim, da niso bolj razviti, ampak se razvijajo v boljših pogojih. Aha. Mi se razvijamo v pogojih velikih tehnologij velikih družbenih pretresov in vojn. In na ta način smo zgubili ta nivo. Oni so pa, čeprav oni imajo tudi težave, recimo z lovci na ribe, seveda, predvsem kiti. Ampak so pa v enem ambientu, v vodnem ambientu, kjer so veliko lažje ohranili, ker voda je tako odličen prenašalec informacij in na ta način so uspeli zgraditi to mrežo. Nam se pa skozi podira zaradi teh pretresov, skozi katere gre človeški rod. Zato vidim možnost, da nam oni pomagajo v tem trenutku, ko mi tudi moramo na en višji nivo zaradi nadaljnega razvoja, da nam lahko oni pomagajo. Ali moramo biti ob morju, da se povežemo z njimi ali kakorkoli? Ne, jaz sem večkrat na svojih delavnicah preskusil to, da recimo ob Savi, v Zagrebu sem imel delavnico, prvič se je tako zgodil, ob Savi in sem si mislil, kaj če poskušamo z delfini. Seveda vem, da niso v sladki vodi, ampak potem smo se postavili cela skupina na nasip ob Savi in smo naredili to vajo, ki ste prej omenjala in res, potem, ko smo se o tem pogovarjali, se je pokazalo, da so ljudje dobili stik s to neverjetno visoko stopnjo zavesti, ki jo delfini nosijo. Zaradi tega jaz mislim, jaz delam tudi to vajo recimo doma v sobi ravno tako deluje. Deluje. Se pravi, bo delovala tudi pri naših gledalcih, če jo bodo zdajle naredili z nama. Pa jaz tako, ja. Predlagam, da jo kar demonstrirava, prav? Ja, dobro. Torej, najprej je treba, ta vaja je zato, da se pride v resonanco z njihovo. Torej, treba resonanco z repom. Tako je treba narazen dati noge, tako da se pete. Kot pingvinček. Ja. Potem so pa še sprednje plavuti. Sprednje plavuti je pa treba tako pred srcem postaviti in ko se zamahne, s temi plavuti se v bistvu odpira srce, ne? Se odpira srce trikrat. In to je to. To je kot nekakšen ključ, ki so meni delfini ga pokazali. In potem je treba malo zapreti oči in občutiti. Se človek znajde v tej kvaliteti, recimo, zavesti delfinov. Wow. Kakšne izkušnje imate pa vi z delfini? Kako se je začelo? Nekaj sem tudi brala v Bernardino, tam je bil tudi nek samostan in ne bi se nekaj dogajalo. Kako je s tem? Ja, na večjih mestih sem pri svojih delavnicah odkril različne mesta stika z delfini. Pri nas je to v Bernardin, kjer je bil samostan v Bernardinu, zdaj je tam turistično naselje Bernardin, ampak je še apsida
stare samostanske cerkve, stoji gotska apsida. In tisti kraj sem jaz poznal kot kraj, kjer so se redno srečavali ljudje in delfini. Torej, da je bila še neka kultura, ki je vzdrževala ta stik, to zavest, da smo oboje, recimo medzvezdna civilizacija na Zemlji. In potem je bil kraj prepoznan kot svet kraj, recimo, in je bil samostan zgrajen, ampak še zmeraj se da to občutiti. Potem zame je bil zelo pomembna delavnica na Costa del Sol v Španiji, onkraj Gibraltarja, torej že na strani Atlantika, je zaliv Algeciras, kjer se hodijo parit delfini. In tam so mi pokazali to vajo, recimo. Ko rečete, da so vam pokazali to vajo, da so vam predali to znanje, kako se je to zgodilo? Na kakšen način ste prišli do tega? Jaz sem slišal o tem, da je to poseben kraj za delfine in sem potem se v to poglobil naenkrat je bila ta zavest tukaj, torej postal se po konc, zdaj, no, kar čutim to, kot intuicija pride, postal rep najprej in potem prejde priuti, ampak pazi, to je pravzaprav so vrata srca, ne, to so vrata srca, ker je ta kvaliteta, srčna kvaliteta, je pomemben del njihove zavesti. In sem to poskusil in sem videl, da sem se znašel ene drugi frekvenci, kvaliteti prostora in potem sem poskusil skupino in je šlo. Ja, je šlo. Vi ste imeli tudi izkušnjo prav te njihove dimenzije, njihovega sveta, kako bi to poimenovala? Ja, to je bila ena posledna izkušnja v enem močvirju na Bavarskem, kjer je bilo včasih jezero, zdaj je to velikansko močvirje in skupino smo lahko šli, je tako narejena po, da se gre lahko v močvirje, ne vem, za doživeti tisti biotop. In jaz sem rekel, dejmo vajo narediti za delfine, da vidimo, če bo tudi v takem prostoru. In jaz sem imel zelo nenavadno izkušnjo. Naenkrat je trnek padel iz neba in se mi je zataknil za spodno ustnico. Se je zataknil za spodno ustnico in nekdo je ta trnek vlekel gor. Kot bi ribo. Veliko ribo. Ja, ujel. In jaz sem se znašel v enem zelenem prostoru, vse je bilo zeleno, in tam so delfini stali po konci, tako kot recimo stojilo, je bila skupina delfinov, tako v zelenem. In oni so tisti, ki so me zelo pravzaprav z neko strogostjo, češ, vi ljudje ste pozabili, da smo mi dve sestrski rasi. In kako delate z nami v tem smislu. To je bilo zelo močno doživetje zaradi tega. Pa ste imeli takrat priložnost, da kaj odgovorite? Mislim... Ja, jaz sem bil v šoku. Precej v šoku. Ampak sem bil malo kot učenček, ker to so bili kot mojstri delfinov. Tako kot recimo duhovni svet njihov. In so me malo karali kot človeško bitje. Tako da sem odšel tako rekoč s to zavestjo. Ja, zdaj zagovarjati se, ne, za človeštvo je po moje kar malo težka vloga in naloga. Sem zgubil glas. Ja. Ja. Se pravi, tudi oni imajo kakor svoje vodnike, mojstre, kot tudi človek, ki ima neke vodnike. Ja, tudi oni sami niso identični, recimo, s tem telesom, kot mi nismo, kot mi imamo še dušo, recimo, kot svoj notranji jaz. In tako tudi oni, tako v začetku sem to, stika z njimi, sem to zelo močno doživljal, ker najprej se tako zgledali, kot da nekdo, ki je znotraj delfina, gleda skozi njegove oči. Tako sem se zavedel, da niso identični, tako kot mi nismo, recimo, identični telo in duša.
In potem so mi pokazali tako sliko, kot pri antičnih freskah se pojavi, recimo, da majhni otroci, nagi otročički jahajo na delfinih, tako kot da so konji. Recimo v Pompeji so take freske. In češ, ja, samo ne jahajo na delfinih, ampak so znotraj, tako kot naša duša tudi ni nekje. Uh-huh. Zunaj nas, ampak je tist notranji jaz. Uh-huh. In tako imajo oni tudi te dve, eno je telo, potem je pa ta notranji jaz posebno močno skozi oči gleda. Uh-huh. Če srečamo kita ali delfina, kakšno znamenje je to? Kako si to razlagamo? Ja, jaz mislim, da oni gledajo na nas, tako kot sem prej omenil, malo kot na zgubljene brate pa sestre. Uh-huh. In da ves čas gledajo možnost, kako bi nas spomnili, recimo, kdo v resnici smo, oziroma da se vrnemo zares k sebi. Potem najdejo trenutek, kot vedve sta takrat si zaželele delfine in za njih je to kot eno vabilo. In bi morali več, verjetno, večkrat, tako se ljudje ali naresto vajo. Tako da bi se bolj vzpostavil ena taka vezi, da bi se spet stkale. Ker mislim, da je zelo pomembno za nas, da ta njihova opora, ki nam so jo pripravljeni nuditi. Delfini v ujetništvo. Velikih uporabljajo za različne šove, take in drugačne. Zgubijo to dušo, zgubijo to vodstvo. Kaj se dejansko... Imamo lahko kaj od njih, a jih ubijamo tukaj na nek način? Kako je s tem? Ja, jaz mislim, recimo, kot ste prej omenila, to v zvezi z zdravljenjem, da to z velikim veseljem to delajo prav zaradi tega, da se spet te vezi vzpostavljajo med človeštvom in delfini in kiti. Kolikor gre pa to v šov, seveda so pa na nek način zlorabljeni, njihova inteligenca, sposobnost, recimo skoko in tako zlorabljena. Se je za zamisel. Zaradi tega, ker velikokrat se mi zdi, da sploh kadar potujemo, vem, da v Španiji imajo velike šove z delfini. In vse si jih želiš videti pa vse, ampak hkrati, če greš na nekaj takega, podpiraš dejansko njihovo ujetništvo. Ja, mislim, da to. Še bolj so ogroženi kiti, se mi zdi, zaradi lova. Meni so enkrat tako razložili, da kako je delfini pa kiti. Oboji rabijo zrak, morajo priti na zrak, recimo tako, kot mi rabimo zrak. Tukaj je ena podobnost. In meni so tako pokazali, kot mi smo belci, so pa tudi ljudje črne kože. Aha. Da, ali pa rumene, ne? Tako kot dve rasi, ki usporedno gresta, ampak eni so kiti, drugi so delfini. Wow. Iskrena hvala za vse te informacije, ki so zagotovo v marsikomu prižgale tisto iskrico oziroma jim je postalo jasno, zakaj jih tako privlačijo, zakaj razmišljajo njih, zakaj jim tukaj radosti dejansko dajo. Ja, radost, ja. Prav tista radost, ki te odpre, ne, kot smo pokazali vajo. Tako da, hvala lepa, vi spoštovani gledalci in gledalke, če ste tudi vi tako navdušeni nad mojim današnjim gostom, kot sem sama, spremljam njegovo delo, pa se zavedam, da vem zelo malo, ker je toliko vsega tega. Preverite na YouTube kanalu tudi ostale minule oddaje, ki sva jih posnela o podnebnih spremembah, o prihodnosti, o vilinskih bitjih oziroma elementalih različnih svetovih. Preverite to na klepetobkavi.si, tam lahko najdete povezave do vsega tega in širite te informacije naprej, da bomo bolj ozaveščeni na vseh področjih.